Če imaš. Če imaš, imaš. Če nimaš, pač nimaš. Če imaš, imaš. Če nimaš, pa tudi v redu.
suhi vrh. Ta vrh, ki ni poimenovan, bo postal Šniclo vrh. Thank you.
kaktusi so na hribu. Suhi vrh. Uspjelo nam je. Thank you.
Thank you.
tam jest. Thank you.
še en vrh v Sloveniji.
pa so dobre kranjske klobase. Prave slovenske. V pravem receptu.
Thank you.